se pač jaz na tekmujem, ali samo... Tekmujem, sada smo te tekmujem, tako malo, ne? Zdaj, kakav kurva, je. Kaj imaš to zdaj? To, ta je zdaj šesti pokal, prejšnja pohor je tretja nedelja, novost elektronsko merjenje. A, elektronsko merjenje, aha, da bo to hitreje šlo, ne? Hitreje, ne, številke se ne bo zmešale, mislim, ker včasih si priješ otrujen, mi smo otrujen gor zleha, ne, pa se malo številka malo čudno čuje, ne? Ja, ja, točno. Se robe da piše, pol pa je vse zmešano, ne? Vse na robe, ne? Ja, vse na robe. Super. Se je malo dobro zmizlo. Na garnico? Ja, prostovoljni prispevek. Kaka gužba je danes tukaj. Srečam tukaj vse svoje prijatelje, dokoli se ukvarjajo s kako disciplino, pravzaprav se vsi podajo na pohore, kolesari, tekači, glavno vse, mi lahko tukaj srečam. Gre res za druženje. Ambicija je, da se čez zimo zdržuje ta kondicija, neka pripravljenost, drugače pa čas je čisto relativna stvar, vedno se pa potrudi. Malo bo ledeno, ne? Malo ledeno pa se gre. Bo šlo, ne? Za vse enako, ne? Za vse enako. Ti bi je pravljen? Ja, tako vsakom. Tako vsakom. Vsakom nije riš dobro, gledam ja. Da se trudiš. Počasi, počasi. Da se ne te utrudili preveč. Matej, bo? Čujega, danes ga žgeja ful gor. Pusti me tem, pa jaz nikome dohajal. Ja, ne.
zadnjih